Dobar dan, na predstavitvi zbirke odstiranja Slovenske matice oziroma na predstavitvi načinov sodelovanja dveh ustanov, ki se ukvarjata tudi z izdajo humanistične literature, v tem primeru založbe Filozofske fakultete oziroma Univerze v Ljubljani in Slovenske matice. Predstavili bi radi po eni strani to, ta način sodelovanja, kjer je vedno povezovanje raziskovalcev različnih strok pa različnih ustanov prinaša dodatne rezultate, dodatne efekte. Po drugi strani bi radi na kratko predstavili zbirko odstiranja, ki smo v Slovenski matici ustanovili pred nekaj leti na izkušnji nekaterih zbornikov, torej humanistične ali pa naravoslovne vsebine, vsekakor znanstvene, ko smo po nekaj uspešnih izdajah zbornikov, potem, ko smo skupaj z Univerzo v Ljubljani izdali zbornik ob stoletnici Univerze v Ljubljani, pomislili, zakaj ne bi vse skupaj spravili v eno tako zbirko. Danes bomo torej nakratko predstavili dve knjigi iz lanskega letnika te zbirke. Da vidimo pravzaprav, kako to sodelovanje med ustanovami po eni strani poteka in kakšne so publikacije, ki jih v tej zbirki izdajamo. Tretjo bi mogoče samo še omenil, torej najprej predstavim oba dva gosta. Marko Uršič je bil eden od sourednikov knjige Vzdržati različnosti. Različnost, ki je filozofska, ki jo bo sam predstavil, je pravzaprav tudi že druga filozofska knjiga v tej zbirki. Na moji desni strani je profesorica, docentka iz polonistike Lidija Rezoničnik, ki je bila urednica knjige o Vojislavu Boletu, ki je pravzaprav predstavitev umetnostnega zgodovinarja in hkrati kulturnega posrednika med Slovenijo in Poljsko. Na kratko bi še omenil, obe dve knjige sta išli v sonaložništvo Slovenske matice in založbe Filozofske fakultete, kar sem rekel že sam, torej, da tako sodelovanje vedno prinaša določene prednosti, in takrat, kadar se da zelo lepo dogovoriti, kot se da založbo Filozofske fakultete, ki se je za to sodelovanje zelo zahvaljujem, je seveda izdaja take knjige bistveno lažja. Naj samo za dodatek omenim še, da je nam v tej zbirki šla še ena knjiga, mogoče bom dva stavka o njej povedal, ker boste prejšnji dve predstavila urednika, o Juriju Sladkovni, ki je bil rezultat simpozija ob 500-letnici pač smrti Jurija Sladkovnja, ki ga vsi sicer poznajo kot organizatorja Dunajskih dečkov, ampak je že tukaj notri pojasneno, da ne gre za to. Ta knjiga je bila pa denimo izdana v sodelovanju z založbo, z znanstveno založbo z RC Sazuja. Torej pri vseh teh knjigah, ki so večinoma rezultati predhodnih znanstvenih simpozijev, in v katerem so izdane razširjene poglavja iz prej na kratko predstavljenih prispevkov na simpozij. Seveda smo zdaj izbrali v eno tako serijo, v kateri vide dve, tri, mogoče štiri knjige na leto. Da ne bom seveda predolg, bom predal besedo urednikoma obeh knjig. Najprej seveda morda bomo šli po vrstnem redu, po ženskem spolu, najprej moški, Marko ne bo, pa zaradi tega seveda tudi, ker ima Vojislav Mole nižjo številko v zbirki. Lidija Rezoničnik, torej docentka na odseku za poljski jezik, torej odseku za poljski jezik pri Filozofski fakulteti, je bila urednica zbornika Vojislava Moletu, umetnostni zgodovinar, pesnik, kulturni posrednik. Morda, Lidija, to vprašamo, pobude, ki so prišle za simpozij, kako si se v to vključila, kaj smo hoteli pravzaprav s celotno knjigo prikazati, po eni strani osebnost, po eni strani čas, kako misliš, da je to uspelo zajeti vse skupaj v eni knjigi in v sami strukturi knjige. Pobude za to monografijo in prejšnje so simpozije so prišle iz zelo različnih strani. Najprej iz veleposlaništva Republike Poljske v Ljubljani, kjer seveda
podpirajo raziskovanje poljsko-slovenskih in slovensko-poljskih stikov, takšnih in drugačnih. Potem seveda od Slovenske matice, kjer je Vojislav Mole izdal tudi kar nekaj svojih knjig, pa tudi iz Filozofske fakultete Univerze v Ljubljani. Zdaj, cilj najprej priprave simpozija in potem knjige je bil predstaviti tega, to osebnost, torej osebnost Moleta iz večjih strani. Torej, na eni strani seveda čisto biografsko, kar sicer je že precej raziskano in znano, ne nazadnje je tudi sam pri Slovenski matici izdal knjigo spominov, kjer je popisal glavne točke svojega življenja in dela. Po drugi strani pa smo želeli pobližje osvetliti in raziskati njegovo delo umetnostnega zgodovinarja, kar je bil njegov poklic. In še tretja plat je pa to bolj, ta bolj umetniška plat, torej njegovo delo kot delo pesnika, torej ustvarjanje, literarno ustvarjanje, delo prevajalca in pa seveda njegova vloga kot kulturnega posrednika. Ob tem nas je vodil cilj, da pri simpoziju in monografiji sodelujejo različni, torej raziskovalci z različnih področij, konkretno tukaj z področja zgodovine, umetnostne zgodovine, klasične filologije, primerjalne književnosti in polonistike. In pa predvsem, da se povežemo tako poljski kot slovenski raziskovalci. Namreč Vojislav Mole, ki je dobršni del svojega življenja preživel na Poljskem v Krakovu, je tam tudi precej znan, ampak zlasti v teh umetniško-zgodovinskih krogih. In tam je nastalo nekaj študij na te teme. Ni pa toliko še bilo povezovanja med poljskimi raziskovalci in med našimi, torej slovenskimi. Tako da smo želeli to nekako združiti in smo na simpoziji povabili tudi goste, torej sodelujoče referente iz Poljske in tudi za monografijo so pripravili članke. No, še en izmed ciljev pa je bil, da se pregleda arhivsko gradivo, povezano z Vojislavom Moletom, ki ga je kar nekaj dostopnega, tako v Sloveniji kot na Poljskem, pa tudi na Dunaju. In sicer Vojislav Mole je pred selitvijo z Poljske v ZDA leta 1966 dobršen del svoje zapuščine pustil tam oziroma predal arhivu Jagiellonske univerze. In tam je zdaj ta zapuščina tudi dostopna, popisana in dostopna za raziskovalce, ni pa še digitalizirana, torej jo je treba fizično pregledati. Drugi del Moletove zapuščine pa hrani Arhiv Republike Slovenije in sicer so ga prejeli od Moletove hčerke iz ZDA, tam, kjer je Mole preživel tudi svoja zadnja leta življenja. In leta 2017 so potem po posredovanju Gašperja Cerkovnika z Filozofske fakultete Univerze v Ljubljani se je njegova hči Jadviga Mole Bajer odločila, da preda to gradivo Sloveniji in tako je potem gradivo prispelo v Ljubljano, popisali so ga in od leta 2019 je tudi dostopno v Arhivu Republike Slovenije, spet tudi tukaj še ni digitalizirano, tako da smo tukaj v monografiji potem ponudili nek tak pregled, da vidimo, kaj je na voljo. No, tretji pa je seveda Arhiv Univerze na Dunaju, ki pa je služil za, torej gradivo, je služilo za članek, ki se posveča Moletovemu študiju na Dunaju. No in mogoče še zadnja ideja ali pa cilj za to monografijo je bil, da izide eno leto po posvetu. Posvet je potekal oktobra 2022, lani pa je izšla monografija in to je ob 50. letnici Moletove smrti, ki smo jo želeli tudi na takšen način obeležiti.
Najlepša hvala. Marko, pravzaprav isto vprašanje deloma. Po eni strani pobude za simpozij in kako je prišlo do knjige, ki ima že, moram reči, intriganten po svoje naslov Vzdržati različnost in seveda mnogi svetovi. Vsak, ki samo prebere predgovor, bo poanto že razumel in knjiga je, moram reči, zelo aktualistična v teh časih, ko smo, nekateri nismo naklonjeni večnim prepiranjem, nekateri so in ta ti ustvarjajo neko vzdušje pa to meri. Torej, kako je prišlo do pobude osnovacih izbor ekipe, torej in pri simpoziju in na to za knjigo in pravzaprav, kako sta potem za to urednico Majo Malec, ki se tudi zahvaljujemo, seveda za njen prispevek pri nastanku knjige, seveda prišlo do te strukture in do te vsebine, da sta uspela vse to zbrati. Hvala lepa za besedo, hvala obema založbama tudi za to priložnost in možnost, da smo dali ta zbornik. Zahvaljujem se tudi svoji sourednici, ki je kar velik, če ne to levi delež, ima pri realizaciji te knjige. Maji Malec, ki je sicer tudi moja, recimo, temu naslednica, čeprav zdaj nimamo več naslednikov in naslednic, ampak nadaljuje moje delo na Filozofski fakulteti, na oddelku za filozofijo. Torej, gradivo za to knjigo s tem zelo pomenljivim naslovom, k sami sintagmi in k načelu Vzdržati različnost se mogoče vrnem malce zdaj, če bo čas za to, ampak vsekakor par besed bom pozneje o tem tudi povedal. Torej, gradivo za to knjigo je nastalo na simpoziju, ki smo ga organizirali, Slovenska matica ga je organizirala leta 2022 in ta simpozij je bil pa v prostorih Cankarjevega doma takrat. Na simpoziji so bili povabljeni filozofi in filozofinje, ki so člani in članice, ki so takrat bili Slovenske matice. Tukaj je bila neka omejitev, zato v tem pač izboru oziroma v tem naboru, da to rečem, sodelujočih avtorjev v tem zbornikov ni mogoče nekaterih zelo znanih slovenskih filozofov, ker takrat smo se nekako odločili ta filozofski odbor slovenske, filozofski odsek Slovenske matice, da pač se nekako omejimo v vabilih na člane, članice Slovenske matice, ki pa smo v svojih filozofskih poteh zelo različni. Ne? In tukaj odzvalo se je 14 avtorjev, avtoric, večinoma so vsi so doktori in doktorice filozofskih znanosti, različnih usmeritev od fenomenološke, analitične, potem antropologi in tako naprej. Izhodišče je bilo pa pravzaprav izrazito, tako rečem, metafizično, mnogi svetovi, ker tudi naslov, podnaslov te knjige, Vzdržati različnost je naslov, podnaslov je filozofske razprave o mnogih svetovih. No zdaj, ta pojem mnogih svetov je, kot tudi v uvodu poveva urednika, je star, ne? Že v filozofiji ga zasledimo, že v antični filozofiji, predvsem v bolj, recimo, materialistično ali pa atomističnih smerih, pri Lukreciju, recimo, in drugih, potem nastopi v poznejšem razvoju filozofije pri renesansi, pri Giordano Bruno, ne? Specifičen način, potem tudi pri Leibnizu, spet na nek drugačen način. Da se pravi, sam ta pojem mnogi svetov, mnogo svetja je v filozofiji že dolgo znan. Seveda pa je tudi odvisno od tega, kaj razumemo pod pojmom sveta. Ne? In to razumevanje se v zgodovini filozofije zelo spreminjalo, predvsem se je ta svet zelo večal in razširil v kozmološkem smislu, prav gotovo, pa tudi v človeškem, antropološkem pomenu. Namreč prvotno je pač svet pomenil, recimo, če ne gremo, da je še dlje nazaj, je pomenil neko v grški kulturi, neko polis, ne, mestno državo in tako potem se ta svet, človeški svet, pravzaprav razširi na pač svetovno državo, Rim in tako naprej. No, v nekem kozmološkem pomenu, ne, je bil svet seveda najprej Zemlja z nebesnimi telesi, ki od nekdaj vzbuja občudovanje in tudi straho spoštovanje, kot bi rekel Kant, ne, mnogo pozneje pri ljudeh.
Poznaje se je ta svet širil s Kopernikom, Zemlja ni bila več središče, vesolje je postalo Sonce, Sonce se je razsredišlo z Newtonom in še poznaj. Ne? No in zdaj smo v 20. stoletju, okrog katerega se pač ta knjiga je obravnava predvsem razumevanje mnogih svetov in pač različnosti in tako naprej svetov v 20. stoletju. V 20. stoletju je ideja mnogih svetov oziroma multiverzuma, kot se temu reče, ali več svetja, čeprav se običajno uporabljamo izraz multiverzum, to tujko, je podprta v naravoslovju predvsem strani najprej kvantne teorije, ne, nekaterih interpretacij kvantne teorije, se pravi, da obstajajo pač več vej sveta, da se svet razvija po več poteh, ne, že na mikroravni, na kvantni ravni, in potem v kozmologiji, ne, kjer nastopi ta ideja kot nek možno odgovor na tako imenovano natančno naravnanost, fine-tuning našega sveta, namreč ravno za nas, da smo tukaj, ne, so fizikalne konstante zelo dobro izbrane. Zdaj, teologi in recimo ateistično usmerjeni filozofi odgovarjajo pač ja, to je neka božja previdnost, kakorkoli se to pojmuje, ateisti na drugačen način. Dosti se uvede ravno ta pojem mnogo svetja v te diskusije, se pravi, obstaja zelo mnogo različnih vesolji, tukaj je svet pojmovan kot vesolje, ne? Eno vesolje, naše vesolje, je nastalo hipotetično, čeprav tudi to zdaj postaja vprašljivo za Big Bangom, velikim pokom, ne, ampak naj bi bili ti prapoki, naj bi se ponavljali, ne, v nekem mnogosvetju in tako naprej. Zdaj ne bom šel v detalje, o tem sem jaz osebno predvsej pisal v knjigi Daljna bližina neba, to je v okviru pač štirih časov jesenska knjiga 2010 in tudi predavo, tako da nekateri od vas veste, kaj se pač vse skriva za tem pojmom mnogosvetja, ne. No, zdaj, da se vrnem k samemu zborniku. Ta zbornik, ki ga imamo zdaj, ki je šel, ne, z običajno zamudo, da tako rečemo, ni prevelika, ne, ampak običajno nekaj, ker to ni prav gradivo iz tega simpozija, ne, kot je bilo rečeno prej, simpozij je bil, no, gradivo je že v nekem osnovnem smislu, teme so bile zastavljene na simpoziju, ampak teksti v tej obliki, kot jih beremo tukaj, so pač nastali poznaj, ne, in je to pač izvirna knjiga, monografija. Skratka, tukaj misel je bila ta, da se poveže ta kozmološki ali pa fizikalni, naravoslovni pojem multiverzuma ali pa mnogih svetov s človeškimi mnogimi svetovi, ne, ker vsi, včasih se govori tudi vsak človek je svoj svet in v tem je več kot samo zrno resnice. To je kar drži, da ne govorimo o širših enotah, kot so recimo neke kulturni sklopi, različne kulturne pač entitete, da tako rečem, znotraj ožjih geografskih področij, ali pa tudi širših, ali pa globalno. Ne? In tukaj je ta poudarek povezan, torej mnogo svetje je tukaj ravno poudarjeno s to različnostjo. No, še preden pa rečem, zdaj vidim, da hiter teče čas, ne bom predal. Mogoče z filozofskega stališča, kje smo se tle, 14 filozofov, filozofin smo se našli okrog teme teh mnogih svetov, ravno zato, ker ta tema implicira mnoge druge zelo relevantne in stare in pomembne filozofske teme. Ena od teh je prav gotov odnos med enim in mnogim. Ne, to je tema, ki je pač okupirala, s katero so se ukvarjali antični filozofi, ne, zelo izrazito, recimo Parmenid in Platon, tudi potem in drugi, ne, Aristotel. To je ena stvar. Potem recimo domet človeškega spoznanja. Ne. Dokot, če imamo več svetje, če je mnogo svetov, dokot sploh seže, prvič moje recimo individualno spoznanje, to recimo do kakšne mere lahko razumem tebe ali pa neko drugo kulturo, recimo. To je en vidik. Širši kozmološki vidik je pa ta, ne, koliko lahko človek kot homo sapiens, to zavestjo, ki jo imamo in s temi zmožnostmi, sploh lahko razume, recimo, neko izrazito, radikalno drugačnost nekih bitij, nekih tujih bitij, ki verjetno so, ne, v tem velikanskem univerzumu.
se pravi, do mest človeškega spoznanja, kar je eminentno filozofska tema, ne. Pravzaprav tudi veliki Immanuel Kant, ne, njegova filozofija se vrti ravno okrog tega, kaj lahko spoznam, njegovo prvo vprašanje, ne. Ne samo spoznam, ampak kaj si lahko tudi predstavljam, kaj lahko mislim, ne. Verjetno ne morem misliti nečesa, kar recimo lahko označim za paradoksnim označevalcem okrogli kvadrat, to je nekaj profesionalnega, ampak do kje pa sploh seže ta mislivost stvari, ne. No, in še eno filozofsko temo bi omenil, ki je tukaj zelo obravnavana v teh različnih sestavkih na različne načine. To je tema osebne identitete in seveda potem tudi neke kulturne identitete ali pa identitete nekega sveta. Izhodišče je seveda tudi tukaj osebna identiteta, ne? Kdo sem jaz, ne? Prav, kaj me loči, kaj imam skupnega s teboj, kaj je različno in tako naprej. In to ima seveda zelo, zelo pomembne praktične konsekvence. Pa pa samo še dva stavka v tem uvodnem delu. Zdaj, glede razdelitve teh treh delov, se pravi teh 14 prispevkov, ki z različnega vidika obravnava pojem novosvetja, novosvetov, z različnih vidikov, sva z urednico, sourednico Majo sva razdelila nekako na tri glavne sklope. Prvi je recimo bolj temelen, ontološki, ne, se pravi ontološko, tudi spoznavno, hermeneutičen recimo. Drugi je bolj analitičen, skozi veliko analitične filozofije, kjer so tudi teme, recimo, kot je vprašanje odnosa med večcvetjem in človeško svobodo, pa večcvetje umetnosti, ne, to je tudi en pomemben vidik. Umetnost je pravzaprav en ogromen multiverzum različnih svetov, ne, če tako rečemo, ne. In tretji vidik je pa ta širši kulturni, ne, se pravi, ki pa zadeva tako kulturo, religijo, ne. Na vse zadnje pa tudi politiko, čeprav to izrazito ni pač politični zbornik, ne, ampak konsekvence so tudi tu, ne. Ter, no, zdaj pa samo še to, zdržati različnost, ne, ne pomeni, kot je rekel lepo že kolega Aleš, to ne pomeni polarizacija, ne. Polarizacija je seveda del en vidik različnosti, ne, ampak Slovenci vse preveč se polariziramo in ne vzdržimo različnosti, ne, niti v te dvojne različnosti, kaj še je mnogoterne, ne. In moja osebna, in mislim, da marsikateri avtor, avtorica še s tem knjigo o tem zborniku, misel ali pa teza je to, ne, da tukaj pri vzdržati različnost prvič ne gre samo za pasivno toleranco v različnosti, ne, to je premalo, ne, se pravi, vzdržati različnost in vzdrževati različnost pomeni biti odprt do drugačnosti in odprt predvsem do mnogoterosti, ne, do neke polarizacije sveta, moji, tvoji, desni, levi, rdeči, črni, ne, to nas vse preveč vodi v neke nezaželene prihodnosti, ne. S tem bi zaenkrat, ne. Najlepša hvala za to. Zdaj pa mogoče še eno stvar. Seveda, tukaj smo slišali že različne tematske sklope, filozofske. Lidija, ti si imela pa kot urednica opravka, kot si že samo povedala, z strokovnjaki različnih strok. Vemo, da kadar imamo opravka pri uredništvu odbornika, da imamo vedno lahko probleme s avtori. Pa s tem ne mislim samo na tisto klasično, na koga, ki pošteno zamuja. Ampak kako se je bilo spopadati? Kako se je bilo spopadati s tem, da si po eni strani imela umetnostne zgodovinare, po eni strani jezikoslovce, po eni strani skrbnike kulturne dediščine, torej arhiviste. Kako je bilo to usklajevati in kaj je to na koncu pomenilo pri oblikovanju blokov, ki si jih potem razdelila v zborniku? Ali je to srečevanje s temi različnimi pogledi na isto osebnost in na njegovo dediščino, bom rekel, težavnost pri delu, ampak po mojem občutku je prednost končni rezultat, ki pride iz teh različnosti skupaj. Ja, to bi mogoče še se vrnila k strukturi monografije, ki je razdeljena res na tri glavne sklope.
In sicer prvi del je tak biografski del, ki opredeljuje najprej Vojislava Moletova študijska leta, ki so bila zelo pestra, tako na Dunaju, v Krakovu, v Rimu je med drugim študiral. Potem drugi članek pa raziskuje njegova leta oziroma njegov čas, ki ga je preživel v sibirskem ujetništvu med prvo svetovno vojno. In to je prvi sklop. Potem drugi sklop je bolj tak posvečen umetnosti z različnih vidikov, seveda osredotoča se njegovi vlogi umetnostnega zgodovinarja in tu smo umestili, se mi zdi, zelo dragocen članek za naše področje, namreč poljska umetnostna zgodovinarka Małgorzata Smoron-Krużycka je pripravila prispevek, v katerem opisuje vlogo, Moletovo vlogo za razvoj študija oziroma zgodovine umetnosti Bizanca na Poljskem. V tem razdelku sta tudi še članka potem, ki se posvečata njegovi poeziji, torej njegovima dvema pesniškima zbirkama, ki jih avtor analizira in potem še vprašanju sapfiške kitice v Moletovem opusu. Sama pa sem potem v članku pregledala arhive na Poljskem in na podlagi korespondence nekako orisala njegovo vlogo kulturnega posrednika oziroma zlasti posrednika na literarnem področju. Potem tretji sklop pa se osredotoča na pregled kulturne dediščine v arhivih, kot sem že prej omenjala. Torej res avtori so prihajajo iz različnih področij in tudi prispevki so raznoliki, ampak pri pripravi tako simpozija kot monografije ni bilo večjih težav, razen kot že omenjeno klasičnih časovnih in terminskih, kjer je seveda treba zbrati pravi čas članke in potem jih speljati čez vse postopke. Sicer pa mislim, da je bilo to zelo plodno in prijetno delo, ki je res prikazalo zdaj Moleta iz različnih strani in tudi obogatilo že doslej znane na dejstva, nam prineslo še kaj novega, sploh tudi s temi popisi arhivskega gradiva. Kar so bili mogoče še kakšni izzivi, so čisto taki tehnične narave, ki se pojavijo, ko je treba uskladiti citiranje različnih področij, ker uporabljamo na različnih področjih različne načine, pa je potem to treba nekako spraviti na skupni imenovalec. Ampak tudi to smo brez večjih težav izpeljali. Tako da mislim, da je to samo, kako sodelovanje samo pozitivno. To me veseli, zaključim, da je tako sodelovanje pozitivno. Morda samo še tisti dodatek. Lidija je že v začetku povedala, da je interes za to pokazala tudi poljska ambasada. Deloma tudi zakaj, ker se je takrat, ko se je vselila v sedanje postopje, v stavbo, v kateri je, se je naknadno izkazalo, da je to točno hiša za Bežigradom, v kateri je v enem obdobju svojega življenja, torej preden se je, ko se je vrnil iz Krakova v Ljubljano, potem tudi ravno v isti hiši tudi Mole stanoval, tako da je tudi na njem zdaj spominska plošča na tej stavbi, seveda poljske ambasade, da je v tej stavbi nekako stanoval Vojislav Mole, ki je odprl tudi sedanji poljski veleposlanik in na koncu smo seveda v zbornik dodali tudi še govor kolega Milčka Komelja, ki ga je imel na otvoritvi te spominske plošče. Marko, pri tem zbornicu smo že rekli, gre pa seveda bolj za eno stroko, ampak tisto deloma se tudi že to, bom rekel, vprašanje mi že odgovoril o sami strukturi zbornika. Zdaj bi pa mogoče pa ravno še ta dodatek, ki si ga pa prej samo nakazal, pa se vse nekako ustavil. To vedenje, torej o mnogih svetovih iz naravoslovnega tega vidika, torej kako se je skozi zgodovino
do tega, kar je pa v številnih člankih seveda nakazano, to, kar si na koncu dodal, naše razumevanje ali pa ne razumevanje, kako se lahko to makrokozmos pravzaprav prenaša v en mikrokozmos človeških odnosov, ki pa je seveda tudi skozi številne članke, ne bom rekel, zaznaven, je več kot zaznaven. Hvala, bom kratek zdaj, ker pol bi želel, da še kdo od iz publike me zelo veseli, da se je ta sicer manji auditorij tako lepo za skoraj napolnil in da vas je nekaj mladih tudi prišlo, me posebej veseli. No, skratka, ja, to je nekje v bistvu pravzaprav glavni motiv, ne, tega bil pri tem zborniku, da povežemo, ne, ta makrokozmos, recimo, ki ni samo makrokozmos v fiziki, je tudi v mikrokozmosu, kot je bilo rečeno, so mnogi svetovi. Ampak da povežemo nekaj ta naravoslovni vidik, ne, z recimo humanističnim, ker te povezav je pri nas premalo in tudi seveda znotraj filozofskih različnih opcij. Ne. Kot je bilo že rečeno, ne, je to pač filozofije različnih smeri pišejo o tem in mene to veseli, ker mislim, da je, kako bi rekel, če obstaja več svetov, ne, to ne vodi v nek uničujoči relativizem. Ne. To ni nujno. Ne. Veliki stari Heraklit, globoki Heraklit je rekel, ne, da pač obstaja logos, ki je vsem skupen, ne, čeprav vsak hodi za svojo zasebno pametjo in tako naprej, to drži, ne, to, ta, ravno ta odnos, recimo, da tako rečem, dialektični odnos med mnogimi in enim je pomemben. Filozofija mora biti dialog, ne, in polilog, se pravi. Brez tega, če se zapre v nek zgolj, pač, nek krog, ne, hermetičen krog, potem to se bojim, da ni več filozofija tista, to, kar je filozofija bila v zgodovini, v čas, ne. Odprto mišljenje, ne, tudi zavest je pravzaprav nek odprt prostor možnosti. No, ampak da spet ne bom predolg pri teh stvarih, ki so zelo zapletene, bi pa res prosil, ker čas neusmiljeno teče, bom zelo vesel, če bo kdo kaj navezil, kaj vprašal, kakšno komentar, pripombo dal, prosim. Preden dam besedo publiki, da samo še to nakazano, kar si zdaj povedal, da je treba prvič humanistične in naravoslovne znanosti povezovati, če govorim o naslednjih načrtih iste zbirke, ravno naslednji teden bomo denimo imeli simpozij ob 150-letnici rojstva pionirja geologije na Slovenskem in bomo zopet povezali torej slovensko matico z eno obstanov, torej tukaj bližnjih naravoslovno-tehniško fakulteto, torej gre za šestega rektora Ljubljanske univerze in bi pionirja, ki se ga pač starejši geologi na Valstrovci spominjajo, recimo v 30-ih letih je bil zelo znan, da so ga zelo objavljali potem, ali ne, ljubljanski nebotičnik, če ima dobro podstat, ali ne, da bo stal, ali ne bo, ne. Torej, ker imamo zopet te povedave. Seveda, zdaj pa, govorili smo o dveh knjigah, ki sta išli v sozaložništvo slovenske matice in seveda založbe filozofske fakultete, ki pa dejansko, tako kot je Marko že nakazal, lahko smo odprti za vprašanja, dodatke, želje. Ja, prosim. Se me sliš? Ja. Ok. Imam dve vprašanje za Marka Uršiča. Prvo je, a je v kozmologiji Giordano Bruno tisti, ki je prvi govoril o večjih svetovih? Pa drugo vprašanje, a bo spet še ena konferenca, tako, kaj je bila dalje? Hvala za obe vprašanje. Ja, Giordano Bruno je govoril o mnogih svetovih v nekem, ne v današnjem pomenu, ampak seveda je med pioniri, ne, mnogo svetja, ampak zanj so bili svetovi, on govori o oblah ali pa o zvezdah, planetih, se pravi drugi sončni sistemi so bili zanj drugi svetovi, ne, ker naš svet je bil pač takrat že s Kopernikom uzrt kot heliocentrični svet okrog našega Sonca. Velik premik pri Giordano Bruno, se pravi približno dobrih 50 let po Koperniku, je bil ravno to, da je on v drugih zvezdah uzrl druga Sonca.
To je neverjetno vid, ne? Ker on pravzaprav ni bil znanstvenik, ni bil astronom v tem matematičnem pomenu, ampak bil je pa izjemen intuitivni filozofski duh, ne? In vizionarski duh. Ker predstavljate si to, da gledaš zvezdno nebo, vse te zvezde, ki jih vidiš, ne? In da rečeš, lej, ne, ta drobna zvezdica, to je drugo sonce. Kaj to pomeni? To pomeni, da je tudi naše sonce obratno zvezda, ena izmed zvezd. Ne, in to Bruno večkrat ponavlja, se pravi, on ni hotel s tem ponižati zemlje in sonca, ampak to rekoč dvigati zemljo v nebo, ne, kot on sam pravi. Tako da ja, v nekem smislu je gotov na začetku novega veka, oziroma okrog Mater 1600, ko je bil, ko je ravno zaradi teh nazorov prišel na Grmado, ne, inkvizicijsko, 1000 leta, 1600, je bila ta ideja nekaj zelo, zelo novega, ne, in potem se pač izkazalo, se to je tudi neka, tako rečem, tragika, velika tragika, ne, pravzaprav tega misleca, da je imel prav, ne, da kakor je sama znanost pokazala in kakor vsi danes vemo, druge zvezde so druga sonca, ne. Zdaj, glede naprej, kako bo s temi simpoziji, je pa malo težje, no, mislim, ne težje vsebinsko vprašanje, ampak je malo težje na njega odgovoriti v tem hipu, ne. To je odvisno od marsičesa, ne. Zdaj, prav ta zga simpozija ne bo, ker ne radi stvari ponavljamo. Zdaj, nekako načrtujemo v filozofskem odsepu simpozij o čustvih, o filozofiji čustev in čustvih v filozofiji. To kolegica, profesor Olga Markič, nekako naj bi to bilo še mogoče leto s konc leta. Nekako načeloma naj bi vsako leto imeli pač en filozofski simpozij. Je pa seveda to odvisno od mnogih okoliščin, ne samo od dobre volje. Oziroma, če dodam še k tistemu, kar je pač, seveda, ker je Mark Uršič že prej povedal, malenkostna zamuda ali pa ne malenkostna zamuda pri izdaji knjig, so seveda vse zunani faktori, na katere poskušamo vplivati ali pa ne, in da delamo pa približno na tem načelu, da če je v letošnjem letu simpozij narejen, da bi v naslednjem letu zbornik izšel, to je v načrtu, načrti spolniti do konca, pa nažalost nismo vedno odvisni samo od sebe. Gospod Kalan. Ja, jaz bi imel, torej se zahvaljujem za lepo predstavitev obeh knjig. Vi pa tokrat naslov vprašanje avtorici oziroma urednici knjige o Moletu. Namreč, svoj čas sem imel priložnost ali pa nujo, da sem učil, poučeval umetnostno zgodovino na gimnazijah in tam je takrat bil v vlogi tudi pogled na zgodovino umetnosti in v tej povezavi sem naletel na knjigo Moleta o ruski umetnosti. In mene je to nekako navdušila ta knjiga, ker o ruski umetnosti smo malo takrat brali, danes je to čisto drugače. In zdaj ste pa vi omenjali nekaj njegov študij pred prvo svetovno vojno očitno. In tu sem dobil določene asociacije na to, kako so je filozofska v zadnjem času proučila recimo izobraževanje filozofov pred ustanovitvijo oddelka za filozofijo oziroma filozofske fakultete. Kajti za humanistiko, to je stupažal zdaj močno, je značilno zamudništvo v primerjavi s sosednjimi narodi, da nismo imeli filozofske fakultete pred ali podobne ustanove z izjemo matice, ki pa se ni mogla v tej smeri razviti, nismo imeli filozofske fakultete pred prvo svetovno vojno. Imeli so jo Hrvatije od leta 70 približno, Srbi so imeli neko svojo fakulteto, da o Mađarih, Romunih in drugih ne govorimo. In zato je bil vsak avtor tedaj tako rekoč unikum. Weber je postal unikum in podobno je bilo drugo. In zdaj me zanima, kako rekel ste, da je imel pa v Mole pestro izobrazba, lahko poveste, kaj je v tem, potem ste omenili, da se je ukvarjal s sapfično kitico, zapravo da je nekaj študiral filologijo. Potem gotov, me zanima, kaj je v resnici študiral in kje je bil pravzaprav dejaven. In še kaj poveste, kako je z njegovo
to literat, a je to, da se pripravlja kakšen podatis teh del, kot je ruska umetnost in podobno. To bi me zanimalo. Ja, hvala za vprašanje. Tu se pravi, Mole je odšel na študij na Dunaj, najprej je izbral pravo, ampak se je potem že naslednje leto prepisal na slavistiko in romanistiko. Potem pa je po spletu na ključi se nekako odločil za enoletni študij v Krakovu in tam je imel sprva načrt, da bo obiskoval predavanja romanistike, ampak se je izkazalo, da niso takšna oziroma jih ni toliko na voljo, kot si je želel, tako da je potem to leto izkoristil za študij slavistike oziroma predvsem poljske književnosti in jezika. Potem je odšel še za eno leto v Rim, tam pa je študiral umetnostno zgodovino. In ko se je spet vrnil na Dunaj, je nekako ostal pri tej umetnostni zgodovini in to izbral za svoje področje, iz katerega je tudi doktoriral in potem ves čas bil dejaven kot umetnostni zgodovinar, torej že leta 26, ko so ga povabili v Krakov na Jagellonsko univerzo, je potem se tam habilitiral in predaval vse do upokojitve z izjemo časa med drugo svetovno vojno, ko mu je uspelo z družino se prebiti v Ljubljano in je ta čas pa preživel v Ljubljani in takrat tudi predaval na Univerzi v Ljubljani, ki jo ta čas omenja, seveda tudi v svojih spominih in pravi, da so mu na Univerzi v Ljubljani omogočili zaposlitev in s tem tudi preživetje njegove družine. Še sapfiško kitico, ja. Zlasti do doktorata v teh mladostnih letih je veliko pisal poezijo in tukaj se je videla tudi njegova filološka izobrazba, tudi klasična. Očitno je zelo dobro poznal oblike in zato je kar nekaj svojih pesmi izbral obliko sapfiške kitice in te pesmi so tudi analizirane v članku Mateja Hriberška, klasičnega filologa. Potem pa še to vprašanje glede ponovnih izdaj njegovih del, pa kar naslavljam na predsednika Slovenske matice. Hvala za pojasnila. Ja. Morda bih tem še k ruskem dodal, seveda, da je še seveda, med prvo svetovno vojno je takoj padel v rusko ujetništvo, ne? In je vojna leta preživel v ruskem ujetništvu in habilitacijo je opravil na univerzi v Tomsku v času svojega ujetništva, torej ne, Tomska je bila zdaj nekaj katera od državnih ruskih univerz, ki je bila tudi v ujetništvo med revolucijo preseljena tja, tako da habilitacija je imel tam. Zdaj se je verjetno že tam navdušil tudi za to vzhodno umetnost, oziroma pa rusko umetnost se seznanil. Seveda za toliko starejša dela ne vem, če je ravno interes, nikoli se nismo pogovarjali po natisu, je pa že pred par leti prišlo pa iz Poljske vprašanje in smo tudi izdali dovoljenje za prevod njegovih spominov v poljščino, ker so bili zainteresirani, sem se na to stvar ustavila, ker sem na poljski strani, ker niso zbrali projektnih sredstev, projektnega denarja, da bi te njegove spomine, ki so zelo, zelo interesantni, seveda izdali tudi v poljskem jeziku. Mogoče še dodam, kar se tiče te monografije o ruski umetnosti, ki jo tudi analizira med drugimi poljska avtorica, pravi, da jih pravzaprav kar malo čudi, da se je posvetil ruski umetnosti, ker je predvsem bilo njegovo področje zanimanja za južnoslovanske umetnosti. In potem analizira to monografijo, razpravlja tudi o pomankljivostih in seveda o plusih. In pravi, da pravzaprav jo še danes v določeni meri uporabljajo pri študiju umetnostne zgodovine na Jagellonski univerzi določene dele poglavja, ker je v teh delih še vedno aktualna in uporabna. Jaz bi, če smem dodati samo to, jaz se samo spomnil iz te knjige, da imam tudi sam, da so strašno slade reprodukcije, kar se lahko predstavljate, kako so v tistih časih stare fotografije bile izdelane in tako dalje. Hvala lepa.
Je pa zato v tej knjigi pa nekaj novejših fotografij, ki so pa deloma iz tega fonda, ki ga je že omenjalo, torej iz njegove zapuščine, ki je bila od njegove hčerke prenesena v arhiv Republike Slovenije in je zdaj to seveda tudi prosto dostopno. Motiv več, da knjigo kupimo, ne? Seveda. Še kakšno vprašanje? No, še. Zdaj je zdaj še eno filozofsko vprašanje. Najprej bi rad rekel pojasnil, ker je tule sicer razvidno, da je vprašanje mnogih svetov v filozofiji nastopa skozi pojem neskončnosti, apeiron. Ta famozen pojem, a ne, apeiron neskončnosti, je zaposloval tako matematiko kot filozofijo od Anaximandra in tako dalje. In za grške filozofe je bil problem red, kajti apeiron je, kot se reče, nekaj, kar je neskončno in tudi nespoznavno v tem smislu. Na to, to samo kot pojasnilo. Drugo pa, ko se govori o različnosti, je seveda tule treba iskati tudi kot branje, tudi kaj je identiteta, kajti svet se konstituira skozi enost, istost ali identifikacijo tudi. Recimo, ali se identificiramo z NATO ali z Rusijo, recimo. Ali se identificiramo recimo s stališčem Nemčije do recimo ruskega vprašanja ali stališčem Slovenije do istega vprašanja. In tu, ali pa recimo, da vzamemo politiko. Ali se identificiramo s Prešernom in Jenkom glede identitete slovenstva, ali pa rečemo, to je panslavizem, to nas ne zanima. Skratka, to je eno vprašanje, na katerega bralec pa moram včasih nekoliko se potruditi odgovoriti, kajti identiteta, razlika, različnost, istovetnost, to je nekaj, kar nas spremlja. Brž, ko se enega spomnimo, se drugo pojavi na drugi strani. Hvala lepa. Ja, hvala. Se strinjam z obema tvojima komentarjama, če tako rečem. Ne? Ravno ta odnos med identiteto in diferenco, če uporabimo tujke, oziroma, ne, kar ni čisto isto med enostjo in mnogostjo, ne, je, mislim, da je v središču, v tisti osnovnem pač jedru tega zbornika in mnogih prispevkov k tem zborniku. Kar se tiče teh aplikacij na politiko, pa seveda, ne, bi mogoče tako s tem bo verjetno treba počas zaključiti, ne, ker čas se nam izteka. Pa šta tudi etiko, bolj etiko. Etiko, ja. Etiko in politiko. Ja, etiko in politiko, ne. No, ampak, če govorimo o tej različnosti, ne, pa identiteti, ne, zdaj, seveda v politiki, v sociologiji se tudi govori o identitetah danes, ne, ampak doskrat se te identitete preveč ekskluzivistično razumejo, ne. Zdaj, pa o globalizaciji, recimo, tu so aplikacije tega, ker toleranca, strpnost se začne v mislih, ne. Se pravi, treba je začeti zelo globoko, mislim, seč v misli, da se, mislim, ker tam se začenejo stvari, ne, te, mislim, potem seveda se to gradi naprej in potem pride od teh nestrpnosti, ne, med, recimo, omenil si pač nekaj, recimo, politične entitete, ne vem, Rusija, Amerika in tako. Ne, problem globalizacije, o kateri, ki jo živimo in ki se dogaja, je v tem, da je preveč samo ekonomska, kapitalska globalizacija, premalo pa duhovna globalizacija, vendar ne v nekem ekskluzivističnem smislu, a ne, da bi recimo Zahod zdaj diktiral recimo pač svoje vrednote celemu svetu. Tu je ta spoštovati različnost, se pravi. Ne, to je bistveno, če hočemo preživeti, in če hoče ta svet preživeti, se moramo tega navaditi, ne? Da so drugačni ljudje, da so drugačne civilizacije. Ne? In tega žal ni, ne? In Zahod ima tukaj veliko, veliko krivdo in odgovornost v odnosu do celega sveta. Ura bo že toliko, da bomo pa lahko zaključili, pa se bom še sam dal dva stavka zraven. Prav jaz tudi tako, ko sem pregledal, pa nisem filozof, ne govorimo o vzdržati različnost, ne samo sprejemati različnost, prizadevati si moramo za priznanje različnosti in sodelovanje različnosti. To je ena stvar in seveda sodelovanje, pa tudi v tem smislu, s katerim sem že začel to predstavitev,
tudi pri založbah, ki se ukvarjamo s humanističnim tiskom, da bomo še naprej tako sodelovali. Videli smo sicer, da so se začeli zbirati črne oblake, da bi prireditev odpadla, ampak seveda, ker se ti črni oblaki niso zbrali, pa nam uničili prireditve, pomeni, da bomo ustrajali pri sodelovanju različnih ustanov pri nastanku takih knjig še naprej. Najlepša vam hvala.